Dandanes v zaprtih prostorih preživljamo več časa kot kdajkoli prej. Po nedavni raziskavi v povprečju kar 22 ur dnevno. Pretirana ujetost med štiri stene vpliva tako na telesno kot duševno zdravje. To nam je večinoma jasno. Ampak, če bi želeli kvaliteto bivanja v svojih prostorih izboljšati, bi morali biti pozorni predvsem na dva vidika. To sta svež zrak in naravna svetloba. Kako oboje zagotoviti? V naslednjem prispevku. Danes že vsi govorijo o zdravju in vsak zase meni, da za svoje zdravje naredi dovolj. Konec koncev vedno več denarja porabljamo za vodeno vadbo, za pametne ure, telovadno opremo in prehranska dopolnila. A vendar večino časa ostajamo v zaprtih prostorih. Znanstvene raziskave zadnjih desetletij pa vse bolj jasno kažejo, da je za naše zdravje potrebno predvsem dovolj dnevne svetlobe in svežega zraka. V Sloveniji je nedolgo tega gostovala Deborah Burnett, mednarodno uveljavljena notranja oblikovalka in članica Ameriške akademije za medicino spanja ter vodilna avtorica v raziskovanju epigenetskega oblikovanja, ki vleče vzporednice med človekovim zdravjem in svetlobo v grajenem okolju. Kako torej zagotoviti dovolj dnevne svetlobe v času, ko smo vse več doma? As architectural designers and engineers and medical practitioners, we need to understand that the built environment plays a critically important role in delivering health and well-being so that we can be our full humanity, so that we can live our lives relatively disease-free, with life and vitality, and getting enough sleep at night that we desperately need. And the amazing part, truly amazing part in all of this, is that it's simple. All we have to do is bring the outside in and expose ourselves to the natural cycle of day and light. Ko gradimo in prenavljamo hišo, torej zasnujemo čim večja okna, ter prostor, če se le da, osvetlimo tudi od zgoraj. Za polno dojemanje dnevne svetlobe je namreč pomembno tudi gibanje senc, premikanje svetlobe po prostoru ter izmenjevanje svetlih in temnih površin. Prednost damo tudi razgledu. Poleg naravne svetlobe in zračenja je pomemben vidik tudi razgled skozi okna. Tukaj imamo v bistvu tri komponente razgleda. Prvi je širina horizontalnega vidnega kota, se pravi, koliko vidimo v širino. Drugi je, kako daleč nam seže pogled brez ovir. In tretji je v bistvu, koliko plasti vidimo. Tla, horizont in potem nebo. Prav zato je pri postavitvi okenskih površin pomembno, da razmišljamo tudi o tem, da jih damo na takšno višino, da omogočajo vse te tri komponente razgleda. In to velja tako za vertikalna okna, kot tudi strešna. Izpostavljenost dnevni svetlobi skozi dan pa pomembno vpliva tudi na kvaliteto našega spanca po noči. In vsi vemo, da je dober spanec temelj našega zdravja. Spanje je ključno za naš um in telo. In pa slabost, se pravi nekvalitetno spanje, zelo negativno vpliva na naše zdravstveno stanje. Zdaj, pri spanju je pomembno to, da tekom dneva preživimo čim več časa pod dnevno svetlobo, se pravi več dnevne svetlobe skozi dan, boljši spanec po noči. Kako pa kvaliteta notranjega zraka vpliva na naše zdravje? Zadnje študije so pokazale, da je zrak v notranjih prostorih tudi do 5-krat bolj onesnažen od zunanjega zraka. Običajna štiričlanska družina samo z dihanjem vsak dan odda v zrak približno 1800 litrov ogljikovega dioksida in 10 litrov vode. Strokovnjaki zato priporočajo intenzivno zračenje večkrat dnevno z ustvarjanjem prepiha. Tako se bo zrak v prostoru zamenjal, ne da bi se ob tem ohladile stene in pohištvo. Toplotne izgube bodo manjše. Nekje optimalna vlaga naj bi bila med 40 in 60 odstotki. Takoj, ko pa zaznate, da imate višjo vlago od 50%, priporočam seveda odpiranje oken in zračenje. Več oken odprete, pride do prepiha v prostoru, tako da lahko s kratkimi intervali hitro zamenjate zrak v prostoru. Sodoben sistem, ki ob indikatorjih slabe kvalitete notranjega zraka prezrači prostor kar sam, je torej odlična rešitev za vse, ki jim veliko pomeni zdravje in dobro počutje.
V tej hiši so prostore, kodr se zadržujemo največ časa, umestili ravno v mansardo. In dobili so neverjetno privlačen prostor, ki je dovolj svetov, ki z veliko volumna daje neko energijo, dobro počutje. Tega seveda v vsaki hiši ni možno narediti. Je pa praktično v vsakem prostoru, ki je direktno pod streho, možno pripeljati naravno svetlobo z vrha in to velja tudi za poševne strehe in tudi za objekte z ravno streho. Zanimiva je torej ugotovitev, da nam najboljše pogoje za zdravo bivanje, sončno svetlobo od zgoraj in od strani, razglede daleč na okoliško pokrajino ter učinkovito prezračevanje z odpiranjem zgornjih strešnih oken ponujajo prav do nedavnega spregledani in v večini stanovanjskih hiš neizkoriščeni mansardni prostori.